Nogometaši nogometnega kluba Maribor so opravili s prvim delom zimskih priprav na spomladanski del prvenstva, ko bodo naskakovali vrh prvenstvene lestvice, kjer trenutno za vodečim Koprom zaostajajo za 5 točk. Iz mrzlega Maribora se za 13 dni selijo na portugalsko Madeiro, kamor so jih povabili nogometaši Nacionala, za katere uspešno nastopa tudi naš reprezentant Nejc Pečnik. Na Portugalskem jih v skoraj novem športnem centru, kjer bodo tudi prebivali, čakajo odlični pogoji za vadbo. Zdaj smo v tretjem tednu priprav. Ta del je zmeraj pogojen z temi vremenskimi pogoji, kateri po zimi pri nas vladajo, tako da je bilo veliko prilagajanja kot vsakič. Opravili smo za dano delo, moteče je pa in to zelo, da imamo veliko poškodovanih igralcev oziroma da bo med igralci, kateri redno trenirajo in pa tistimi, kateri ne trenirajo, z moštvom velika razlika, tako da bomo se morali močno potruditi, da bi nivo pripravljenosti celotnega dela moštva dvignili na neko optimalno raven. Zadnja linija je bila pogosto problematična, recimo v jesenskem delu. Zdaj ste se precej okrepili, Anđeljković, morda še Filekovič, je prav ta zadnja linija, krepitev te linije, bistvo uspeha morebitnega spomladi, seveda naslov si vsi skupaj želimo. Tako je. Tu jaz gledam, ne gledam osko na obrambno linijo. Res je, da prejemamo veliko število zadetkov, da smo tudi v prejšnji sezoni bili med slabšimi, kar se tega tiče, vendar ne smemo pozabiti nikoli, da smo zmeraj tako rekoč najboljši v doseganju zadetkov, da jih res dosežemo veliko in to pomeni veliko o stilu igre, katerega gojimo, tako da so naši branilci bolj na udaru. Imate prav, ko rečete, da je dobro da je konkurenca oziroma krepitve, da so zelo dobrodošle, da se bo enostavno koncentracija in želja po napredku pri vsakemu posamezniku povečala. S tekmami, ki smo jih odigrali, so se dobro razšle, smo dobro odigrali, tako da upamo, da bomo ta tempo tudi držali in tudi jaz sam upam, da se čim prej vrnejo nazaj poškodovani igralci. Ste prvi strelec moštva v jesenskem delu, kako obdržati to formo tudi spomladi? Dobro, najprej je optimalna priprava, v kateri trenutno delamo z temi tekmami, z temi treningi, da se ta nekakšna forma tudi stopnjuje in krene v spomladanski del sezone z še boljšimi igrami. Koliko pa se razlikujejo te tekme po intenzivnosti, po kvaliteti, te pripravljalne? Tri ste zmagali, kar je odličen obet. Ja, sigurno, odličen obet za naprej. Videli bomo zdaj, mogoče igramo proti nekakšnem boljšem nasprotniku na portugalskem, kljub temu, da smo tudi zaigrali proti kvalitetnim nasprotnikom, ampak na tej poti treba ostati. Kaj bi si želeli v teh dveh tekmah, predvsem proti Nacionalu, zmage? Dobro, prioriteta je ta, da najprej odigramo dobre tekme, da se dobro taktično pripravimo, če bo zmaga, pa toliko boljše. Podpisali ste tudi nekaj dolgoročnih pogodb z mladino, v bistvu teh dvojnih pogodb, to se tak sliši, tak arsenalovsko. Kako vi gledate na to? Tako je, v tej situaciji, v kateri je nasplošno šport pri nas ali pa tudi v Evropi, je popolnoma normalno, da se oslonimo na te domače moči iz mladinske in otroške šole. Dobro je to, da se v tem pogonu zelo dobro dela, da lahko črpamo iz svojih vrst mlade perspektivne igralce in recimo ta zadnja tekma, ki smo jo odigrali v Murski Soboti proti Muri, ko so nastopali poleg mladincev tudi kadeti in prikazali velik talent, tako da smo bili po tekmi res vsi zadovoljni in smo gledali nekako z optimizmom v bodočnost. Mislim, da je to prava pot. Naj zveni arsenalovsko ali ne, to je prava pot in tu je potrebno usmeriti vse moči.